Prav lepo pozdravljeni. Naša televizija že od samega začetka spremlja dogajanje in napredek pri izgradnji centralne čistilne naprave in kanalizacijskega sistema v Zagorju. Že v prejšnji oddaji smo malce pokukali v samo čistilno napravo, tokrat pa smo se odpravili še zadnjič pred začetkom poskusnega obratovanja. Zanimala nas je notranjost in delovanje sistemov, o katerih so sogovorniki povedali, da glede izvedbe in vgrajenih materialov presegajo predpisane standarde. Prav tako so nam zagotovili, da je sistem nadzora delovanja čistilne naprave zagotovljen na vseh nivojih. Nekaj dodatnih informacij nam je povedal vodja oddelka za javne gospodarske službe občine Zagorje ob Savi Ivo Vrtačnik. Poprašali pa smo ga tudi o rezultatih tehničnega prevzema, ki je bil narejen pretekli teden. Verjetno ste si vsi na občini v četrtek kar malce oddahnili, kaj ne? Ja, to je sicer samo del zaključene zgodbe izgradnje kanalizacije in čistilne naprave Zagorja, ki je zelo velik projekt. Je pa res, da je to prva pot k uspehu. Kako je bilo v četrtek? Je bilo ugotovljenih še kaj nepravilnosti pri tehničnem pregledu? Torej, upravna enota, ki je razpisala tehnični pregled in pa prisotni izvedenci vseh strok, so na pregledu sicer ugotovili nekatere pomanjkljivosti, ki pa bistveno ne vplivajo na nadaljnji potek odpravo in zahtevane pomanjkljivosti pričakujemo, da v roku 10 do 14 dni bojo odpravljene do te mere, da bomo lahko upravni enoti izdali zapisnik, s katerim so odpravljene vse pomanjkljivosti in s tem pridobljen dokument kvalitetnega tehničnega pregleda. S tem se je verjetno tudi pokazalo, da so bili vsi tisti, ki so vršili nadzor, pa tudi ki so izvajali delo, da so bili kvalitetni, ne? Torej, vsekakor nadzor in pa vse spremljajoči akteri, ki so potrebni za izvedbo tazga projekta, so na danem projektu torej zaslužijo čisto 10. Vse aktivnosti so bile pod izrednim presingom časovnega in pa predvsem vremenskih razmer, ki so v tem letu bile pač prisotne. Vemo, koliko padavin je bilo glede na način gradnje. In ja, torej izvajalec in pa inženir in naročnik sta tu res opravila zelo kvalitetno delo. Kakšni so zdaj časovni roki? Torej, po pridobljenem uradnem dokumentu odločbe o tehničnem pregledu bo s 25. decembrom pričelo poskusno obratovanje čistilne naprave, kar pomeni, da sprejem odpadnih vod iz kanalizacije Zagorja pričakujemo do tega datuma in sprožimo proces čiščenja v okviru poskusnega obratovanja na tem objektu. Tisto, kar bo pa prišlo iz Kisovca, bo pa drugo leto, ne? Torej, objekt je razdeljen v pogodbah na 2 etape in sicer Zagorje, kot smo rekli, priključenost do konca letošnjega leta, medtem ko Kisovec pa ocenjujemo, da bomo do faze, ko bomo lahko priključili na sistem čistilne naprave, nekje do konca junija naslednjega leta. Se zdaj že ve približno, koliko bo tistih, ko bo to vse skupaj delovalo, zaposlenih na samem tem objektu čistilne naprave? Torej, kader, ki bo v tem trenutku že praktično v teh dneh začel z usposabljanjem na čistilni napravi, predvsem v fazi poskusnega obratovanja, je določen na komunali. To so sicer osebe, bo več oseb, ki je s pogodbo določeno, da se morajo usposobiti, medtem ko sama zasedenost delovnih mest na tem nivoju še ni dorečena, do kakšne mere bo zaposlenost na tem objektu. Koliko je prišlo različnih pritožb, pripomb v tem času, ko se je gradila v Kisovcu, pa tudi v Zagorju kanalizacija? Koliko je bilo teh pogovorov z občani? Ja, razumeti je, da take vrste gradnje linijskih objektov, kjer posegamo na javne površine in neposredno na okolje, kjer so vsakodnevno ljudje na nek način prizadeti za gradnjo, so. To je nesporno in seveda mi smo imeli nekaj sestankov, tako na nivoju krajevne skupnosti, samimi krajani, dnevno rešujemo zadevo z nadzorom, izvajalcem, vendar ja, sigurno, da so težave, sigurno kdaj upravičene, tudi neupravičene. Gradnja zahteva svoje posege na teh javnih površinah, ki so vsakodnevna ovira, ampak prepričani smo, da delamo dobro z namenom, da čim hitreje in čim manj moteče zaključimo ta objekt.
Začetek poskusnega obratovanja je napovedan za 25. december in o tem dogodku vas bomo spet obvestili na naši televiziji. Iva Vrtačnika smo seznanili tudi z negodovanjem nekaterih krajanov Kisovca, kjer se opravljajo zemeljska dela. V Kisovcu sem kar dostikrat in tamkaj živeči krajani so kar precej jezni glede tiste ceste proti Ribniku, proti osnovni šoli. Zakaj je bilo potrebno dvakrat razkopavati, dvakrat polagati cevi? Najprej za komunalne vode, potem pa še, kolikor vem, za pitno vodo. Torej, cesta 15. aprila, kot številne ostale ceste, so zelo ozke. To so praktično gabariti, kjer ne omogočajo normalnega dvosmernega prometa in zato je že za ta območje naselja bilo dokaj težavno poiskati obvozno cesto. Ampak s pomočjo krajevne skupnosti, šole in ostalih akterjev smo tako poskrbeli za varno šolsko pot, do mere sicer kot se jo je dalo v danem trenutku, medtem ko sam dostop do šole in ostalih objektov pa je bil s prometnim vozilom v veliki meri zelo moten. Ljudje so res z nejevoljo sprejeli dejstvo, da se je cesta najprej gradila ali pa v cesto posegali s kanalizacijo, naknadno še z vodovodom, vendar ljudje, če spremljajo medije tudi drugje, je razvidno, da tehnologija izgradnje je pač taka, da istočasno polagati kanalizacijske cevi in vodovod zahtevata vsak svoj način pristopa dela, vključno z izdelavo priključkov, vključno z povezavami, z izdelavo jaškov in podobnim. Smo pa vodovod položili predvsem iz razloga na tem odseku na novo, ker del naselja v Kisovcu je še zmeraj oskrbovan z zasebnim vodovodom iz Ribnika in s tem javnim vodovodom bomo potem omogočili priključevanje vseh uporabnikov, tako ob cesti 15. aprila, ki do zdaj še niso bili, in v samem Ribniku na javni vodovodni sistem Zagorja. Tudi še potem, ko bo že položen asfalt? Torej, vse stvari so namreč tako načrtovane in pripravljene, da posega potem asfalt ne bo več. Mi v tem trenutku tako pripravljamo hišne priključke in naše načelo je, da ko enkrat zaključimo z infrastrukturo, saj nekaj let ne dovolimo nikakršnih posegov v nove asfaltirane površine. Še na problematiko potoka Graščica na Lokah smo opozorili našega sogovornika. Ob njegovem odgovoru spremljate posnetke, ki so nam jih dali v krajevni skupnosti Kisovec Loke. Kdo zavira, občina ali država? Ja, sicer je stvar popolnoma jasna razmejitev. Vemo, da vsi vodotoki so v upravljanju Agencije Republike Slovenije za okolje. Vendar se občina s pomočjo krajevne skupnosti in na pobudo krajanov tam živečih aktivno vključuje, kako ta problem, ki je evidenten in nesporen, čim bolj kvalitetno, čim hitreje rešiti. Mi smo bili v letošnjem letu sicer že dogovoreni za nek poseg, ki bi začasno ali pa bom rekel do neke mere rešil samo en del tega, vendar je prišlo potem do zaključka, vključno z soglasjem krajevne skupnosti in bližnjih krajanov, da celovito rešitev novega dela prekritega graškega grabna izvedemo v naslednjem letu, sicer z financiranjem Agencije Republike Slovenije za okolje na celotnem potezu. To je v dolžini približno 200 metrov, kjer bo celoten del kanala zgrajen na novo, v novem škatlastem profilu s prekritjem. Se že ve mesec? To sicer ne, vemo, da je to odvisno od kdaj bo zagotovljena sredstva, vendar so mi na sestanku, ki je bil na Arsu s tem namenom, zagotovili, da bodo v naslednji let uvrstili to v program. In seveda pa to od nas zahteva, da bomo stalno na tem projektu in od njih poskušamo čim prej dobiti ta uradna zagotovila tudi v naslednjem letu. V sklopu praznovanja Dneva splošnih slovenskih knjižnic je v Trbovski knjižnici gostoval slovenski pesnik, pisatelj, režiser, komik in prevajalec Andrej Rozman Roza. Najprej prisotne pozdravila direktorica Trbovske knjižnice Simona Solina in predstavila delo knjižnice. Potem je besedo prevzel gost in prisotni so spoznali neki drugi, hudomušni svet, svet Andreja Rozmana Roze. Družili so se s sodobnim povodnim možem na motorju in lepo Vido, ki ni imela pravega predplačniškega paketa za mobitel. Lahko so objokovali nesrečna ljubimca, ki jima usoda ni bila naklonjena, in izvedeli, kako so nastale marelice.
Roza se poigrava in plastično z lahkoto predstavi različne situacije čisto sam, razen takrat, ko potrebuje nekoga, ki predstavlja zid ali truplo. Na koncu smo umetnika malce provocirali. Bi napisal tudi kaj o Zasavju? Pustimo se presenetiti. Dobro povezujete preteklost in aktualne trenutke, idej vam očitno ne manjka? Ja, pač se nabere teh, pač bi rekel, materijala, ne, se nabere teh pesmi ali pa skečov, ali kaj so to, ne, ker že dolgo nastopam, ne, pa se pa vsake toliko časa je, mislim, marsikaj je aktualno, enkrat tako, enkrat drugačne, mislim, tako bi res, so kakšne pesmi, ki so že veliko aktualnosti imele, ne, pa danes recimo kaj, pač nekaj moram zmeri vplest seveda v sedanjost, ker publika je zmeri sedanja. Ja, in na to dobro reagira, ne? Ja, ja. Kot pravi Ljubljančan, kako dobro pa poznate Zasavje? No, mislim, težko rečem, kako dobro, ne, mislim, vem, kje se pride, vem, da je najprej Zagorje, pa na koncu Hrastnik, a ne, pa tako da, ja, pa vem, kje, mislim, no, vem, kje so izlake, bil sem že dostkrat, ne, mislim, po malem pač hodim že dolg, ne morem pa reči, da ne vem, koliko poznam, pa nisem glih, tako bi rekel, nimam žlahte tukaj, tako da hodim nastopati v glavnem, ne. Bi bilo pa zanimivo, da napišete nekaj tudi o Zasavju. Recimo mi imamo Škrata Perkmandeljca, pa o Knapih, pa Razbojnik Čaruga, pa celjski grofje, ki so tu lovili. Ja, kaj pa vem, te Perkmandeljc vem, jaz ga poznam unga iz Podpece, ne, mislim, tam je tudi en, kakor vem, so te rudarski škrati, ne. Ja, ne vem, zakaj pa ne, ampak zdaj sem pri povodnih možeh, ne, dobro, mogoče res to boste rekli, ne, da je ta moj ljubljanocentrizem, ne, ampak tako, trenutno me povodni može še, mislim, je pa res, da zdaj sem glih končal, ne, eno zgodbo, mogoče pa, kaj pa vem, ja, težko rečem, no, lejte, s veseljem, čem še dolg živo, seveda, bi kakšnega rudarskega škrata bi bilo verjetno zanimivo, ne, sploh zdaj škrat v rudniku v zapiranju, ne, recimo. Ja, seveda. Imamo pa tudi našega umetnika Jožeta Ovnika, ne vem, če ga poznate, on je Perkmandeljca prav predstavil tudi kot lutko in figuro in tako naprej, tako da bi mogoče za naslednje leto le bilo kaj. Jo, pa to je hitro, naslednje leto še ne, naslednje leto ima mene druge, ampak pol, ne, čez 2 let pa ne rečem, ja. Pustimo se presenetiti. Ja, malo je treba biti potrpežljiv, ne, z nami, mi tudi ne moramo, mislim, smo tudi leni, ne, mi umetniki, tako, ne, včasih to skrivam, ampak v resnici sem pa jaz tudi len, ne. Dan prej je ob dnevu splošnih knjižnic v Zagorski knjižnici gostoval Jože Ovnik. Slikar, portretist, pesnik in še kaj bi lahko povedali o njem. Zamahnil je s krampa odrečnik Andrej, z roko je prgišče premoga zajel, pokleknil na tla, se sklonil na dlan in zaklel. S pesmijo Mileta Klopčiča se je večer začel. Rudarska tematika, ki je ena izmed Ovnikovih ljubših slikarskih motivov, se je dopolnjevala tudi z 2 rudarjema, ki sta stala vsak na svoji strani mize, za katero je Jože Ovnik sproščeno kramljal z Igorjem Goštetom, ki je pogovor vodil. Sledila je pesem zagorskega pesnika Vlada Garantinija, nato pa se je iz ozadja pojavil Perkmandeljc. Kultni lik, ki ga je Ovnik tudi ovekovečil v svoji slikanici že leta 1997, je zabaval vse prisotne. Jože Ovnik je v svojih delih velikokrat precej kritičen do sedanje družbe. Poprašali smo ga, ali tudi Perkmandeljc družbeno kritičen lik, na kar je odgovoril, da se je z udeležbo štrajku rudarjev RTH-ja prelevil tudi v tem pogledu. V nadaljevanju večera je Tanja Bašelj recitirala pesem zagorskega pesnika Ceneta Vipotnika, katerega 100. obletnico rojstva praznujemo 11. novembra. Ceneta Vipotnika je predstavila njegova sorodnica Joža Ložak. Med drugim je dejala, da je bil Vipotnik vedno ponosen, da je Zagorjan. Dodatno je večer popestril Jure Tori s svojimi avtorskimi skladbami. Po zaključku pogovora z Ovnikom je Tanja Bašelj prebrala še 2 njegovi pesmi.
Mi smo ga povprašali, kako je Trboveljčanu gostovati v Zagorju. Po moje so neke 4 energije, ki so se pač združile v nekem trenutku, na katerega so prišli pravi ljudje in obeležili ta praznik, to obletnico na en čudovit način v tem prostoru knjižnice v Zagorju. Mislim, da je sama prisotnost ljudi, ki so si danes prišli pogledati ta večer, da so uživali, da smo imeli kaj pokazati, da smo imeli kaj povedati in po moje ni lepšega načina, da lahko tak praznik obeležimo. Seveda pa nas je zanimalo, kako se počuti ob dejstvu, da je večer posvečen tudi 100. obletnici rojstva Ceneta Vipotnika. Za naše gledalce je povedal. Štejem si v čast in veselje, da so me kot Trboveljčana povabili v Zagorje v knjižnico, da počastimo to obletnico njegovo. Cene je bil velik mož, to si štejem kot kompliment, da sem bil danes na njegovi obletnici. In ne vem, uživali smo, tudi sam sem čutil neko posebno energijo v tem prostoru in upam, da se še kdaj vidimo v tem prostoru. V sredo je v sejni sobi podjetja EVJ Elektroprom v Kisovcu potekala novinarska konferenca ob zaključku prve faze izgradnje elektrarne na lesno biomaso. Gre za soproizvodnjo tako električne kot toplotne energije. Na novinarski konferenci so zbranim o projektu spregovorili lastnik podjetja Janez Vidmar, direktor Tomaž Kralj in vodja projekta Tomaž Trotovšek. Investicija, ki je vredna okoli 800 000 evrov, se bo še nadaljevala, saj v podjetju načrtujejo ogrevanje okoliških stanovanjskih blokov. Elektrarna s svojimi izpusti tudi minimalno posega v kakovost ozračja. Omenili so, da marsikdo ni vedel, da elektrarna že obratuje, saj izpustov ni bilo videti. Za vse, ki so prišli na novinarsko konferenco, so pripravili tudi voden ogled elektrarne. Celoten posnetek tiskovne konference si boste lahko ogledali na naši televiziji v torek ob 20. uri. Konferenca je bila posneta z našo novo HD kamero. Sledijo kratki oglasi. Tudi v tem tednu vam ponujamo nekaj izdelkov po zelo ugodnih akcijskih cenah. Vabimo vas v EVJ Center. To je mesto, kjer dobite vse. Zaključna dela v gradbeništvu, krovsko-kleparska dela, prenova kopalnic, čiščenje odtokov, proizvodnja energetsko-varčnih PVC oken in vrat. Vse to in še več v podjetju AHAC. Pokličite 03 56 30 295. Poglejmo, kaj se dogaja s termoelektrarno Trbovlje. Včeraj se je premier Miro Cerar sestal z zasavskimi poslanci. Skupaj so iskali rešitve za položaj termoelektrarne Trbovlje. Vse bolj kaže na to, da se bo zgodba trboveljske elektrarne končala s postopkom likvidacije, kar je potrdil tudi premier, a obenem poudaril, da bo treba zadolžiti pristojne institucije, da preučijo dogodke zadnjih let in ugotovijo odgovornost subjektov, ki so pripeljali do težkih razmer v Zasavju. Dejal je še, da je treba aktivirati vso stroko, da bi se pripravile prognoze možnega razvoja regije. Cerar je po koncu sestanka napovedal, da bo do konca prihodnjega tedna sklical poseben posvet vseh akterjev udeleženih v problematiki TET, na srečanju pa naj bi se govorilo tudi o prihodnosti zasavske regije. V imenu zasavskih poslancev je po koncu sestanka pred novinarje stopil Matjaž Han, ki je prepričan, da bodo našli najboljšo rešitev za čim več delovnih mest v Zasavju. Upanja za TET še ni izgubil, je pa poudaril, da bodo svoje morali povedati strokovnjaki. Luka Mesec, poslanec Združene levice, je dejal, da so na srečanju s premierjem razpravljali tudi o drugih možnostih za TET, kot je preoblikovanje v hladno rezervo ali v plinsko elektrarno, a so bili na strani vlade do teh predlogov skeptični.
Predsednik sindikata TET Aleš Žagar je za našo televizijo povedal, da upa, da se bo našla rešitev za vse zaposlene. Izpostavil je, da o usodi delavcev ni jasnega še praktično nič. Govorice o prezaposlitvi dela zaposlenih pa nimajo konkretne osnove. Žagar je pojasnil, da bo o položaju delavcev več znanega, ko bo predstavljen likvidacijski načrt. Negotovost zaposlenih, ki so novemberske plače prejeli iz sredstev rezervnega sklada, se bo tako vlekla vsaj še nekaj dni. TET je sicer že od ponedeljka v postopku redne likvidacije. V Zagorju ob Savi je 12. novembra prvič poslovala varuhinja človekovih pravic Vlasta Nussdorfer z ekipo. Najprej se je srečala z zagorskim županom Matjažem Švaganom in načelnico občinske uprave Irino Drašler. Sledila so srečanja s pobudniki, ki jih je bilo 9, s spremstvom pa jih je sodelovalo 16. Največ jih je bilo iz Zagorja in Trbovelj ter eden iz Hrastnika. Delo na srečanjih se je nanašalo na 3 področja: socialni in okoljski problemi ter problemi invalidov. Prisotnim je tudi predstavljen projekt Zagovornik glas otroka. Namen projekta je vzpostaviti zagovornike, ki otrokom, katerih starši ne morejo ali ne zmorejo ustrezno zastopati njihovih interesov, zagotovijo seznanjenost, možnost izrekanja svojega mnenja in aktivno sodelovanje v vseh postopkih, ki jih zadevajo. Trenutno ima zagovornika že 400 otrok, za katere skrbi 80 zagovornikov. Prvič smo v Zagorju v vseh 20 letih varuha, medtem ko smo bili v Zasavju letos januarja v Hrastniku. Težko je najti nek skupni profil, kajti bili so od mladih, starih okoli 30 let, do upokojencev, zelo različni ljudje. Neka skupna črta bi lahko bila, da nezaposlenost uničuje ljudi, da postajajo, tako pravijo, drugorazredni, da se zapirajo vase, iščejo celo zdravila, ne vedo, kdaj bodo ob dom, kako bodo zmogli plačevati in ne vidijo neke prihodnosti, izgubijo celo voljo do dela, zbolijo in to je zaskrbljujoče. Pa je problematika v Zasavju specifična ali je podobna problematike povsod po Sloveniji? Čisto povsod se srečujemo, torej sedaj sem varuhinja že več kot 1,5 leta in moram reči, da z vsakega zunanjega poslovanja prihajam žalostna in utrujena od zgodb. Vsaka se te dotakne, vsak človek, ki je pred teboj in ti odkrito pove, kako živi, si bi najbolj želel, da bi imel veliko stanovanj in velik fond denarja, da bi rekel res, vaša pokojnina je tako nizka, da se ne da preživeti, če vam lahko damo še 200 evrov. Vi ne boste ob stanovanje, bo nekdo plačal za ostale obroke. Tako da te prošnje ljudi, pomagajte pri službi, a se da kaj narediti. Glejte, koliko prošenj sem vložil, pa odrezke kažejo in na odrezkih se vidi, da so še odtegnjene določene vsote. Potem različne sodne odločitve. K sreči sem tu doma, kajti ljudje prinesejo celo torbo, pravzaprav na metre nekih dokumentov in k sreči lahko ob hitrem pregledu tudi ugotovim, ali da česa niso izkoristili in rečem, poglejte, niste se pritožili, postalo je pravnomočno. Pa pravijo, ne, sem se, ampak ja, no, imate prav, nisem se, ne? Nisem vedel. Tako da pomoč brezplačna pravna je za take ljudi več kot dobrodošla. Včasih jo ne najdejo, nekateri se kar zgubijo v vsem tem materialu, iščejo prepozno, marsikaj tudi zastara, ali pa recimo poveš človeku, glejte, mimo je rok, ne morete več vložiti ničesar. To težko sprejmejo. Težko sprejmejo celo odločitev Vrhovnega sodišča. Jaz velikokrat vidim sodbe Vrhovnega sodišča, torej povem, poglejte, šli ste preko vseh stopenj. Ko vprašam, a ste šli mogoče celo na ustavno, ja, pokažejo celo odločitev ustavnega, ki ali ne sprejme obravnavo, ker ni izgledal za uspeh, ali ne dopolnijo te vloge, ampak njim se zdi, da bi moral varuh to spremeniti. Pravijo, postavijo mi kar cel kup vprašanj, ali ni to kršitev človekovih pravic, ali ni ta sodnica to kršila. In potem je njemu vseeno, če je potem odločil senat, pa tega ni videl, on pravi, vi ste pravnica, vi morate
morate to videti, vi spremenite. Tako da zelo težko je, veste, ljudem dopovedati, da te moči nimaš. Varuh ne more, nikjer ne sodi, zato so sodne poti. Tudi seveda, kam vse mora kdo iti, kako je na zavodu za zaposlovanje, katera vrata ne odpre, ali ne gre še na Karitas ali Rdeči križ, kako naj recimo zaprosi za odlog kakšnega plačila, kako naj postopoma plačuje, da ga ne bodo deložirali. Ljudje, jaz ugotavljam, da držijo celo glavo v pesek. Se mi je že zgodilo, da pravi gospa, kaj mislite, kdo mi trka na vrata, ne bom odprla, sedaj mi pa že obesi, torej izvršitelj, izvršbo. Ampak potem rečem, gospa, ta izvršitelj ni prišel kar tako, a ste vi dobili kaj pošte? Ja, pravi, jaz pa pošte ne odpiram. Tako da vidiš, da je ljudi strah. Strah sodnih pošiljk, strah te pošte in mislijo, saj bo nekaj se bo zgodilo. Če začneš prepočasi reševati, ni rešitve in ne more tudi varuh pomagati. Zato se mi zdi, da bi morali iti po nasvete zelo zgodaj, predvsem pa mora biti tudi država prijazna ljudem. Torej tisti, ki kaj zna in zmore, mora svetovati in hitro delati. Pa nekateri tudi pridejo večkrat, pa dobite še kakšno povratno informacijo. Tudi nam pišejo recimo, ali pa zadeve so že pri nas zaključene, ampak ko pridemo na teren, pridejo spet. So tudi taki, ki so bili že pri vseh varuhih. Torej pravijo, vi ste res četrta, ampak zdaj sem pri vas. V Trbovljah in na družabnih omrežjih je v preteklih dneh potekala vroča debata o podrtih smrekah, Pančičevih omorikah pred splošno bolnišnico Trbovlje. Omorika je dobila ime po Josifu Pančiču, prvem predsedniku Srbske kraljevske akademije, ki jo je prvi opisal. Drevo zraste do 30 metrov visoko, obseg debla lahko doseže 1,2 metra. Uspeva od 600 do 1400 metrov visoko, najbolje na apnenčasti podlagi. Drevo ni zahtevno, zaradi česar so omoriko kot okrasno drevo raznesli v dežele z mirnim podnebjem. Poiskali smo direktorico Trbovske bolnišnice Marino Barovič in se dogovorili, da več o tem povemo v začetku decembra, ko bo površina pred vhodom dokončno urejena. V ponedeljek je potekala druga redna seja občinskega sveta občine Zagorje ob Savi. Njen osrednji del je bil najprej potrjevanje nadomestnih mandatov 3 novim občinskim svetnikom. To so namesto Matjaža Švagana, Rudija Medveda in Blanke Šmit postali Nina Pečnik, Vladimir Poredoš in Franci Kukovica. Potrditi so morali delovna telesa občinskega sveta, imeli so prvo obravnavo občinskega proračuna za leto 2015, župan pa je še predstavil aktivnosti, ki so v teku in ki se še bodo odvijale. Smo v času, ko zaključujemo investicijo vrtec Smrci, to je centralna kuhinja za vse vrtce v občini Zagorje ob Savi. V teh urah smo zaključili za sanacijo rondoja, samega dovoza do rondoja. Unovčili smo garancijo do cestnega podjetja Ljubljana, ki je v stečaju, vendar do banke, kajti bil je v slabem stanju, že varnostno ogrožal varnost pešcev oziroma voznikov. V teh urah pa sem podpisal tudi pogodbo o koriščenju evropskih sredstev. To pomeni ureditev mestnega jedra, Weinbergerjeve ploščadi, konkretno same garaže, ki so nasproti občine Zagorje ob Savi, kjer je vozni park stanujočih pod parkiriščem v bližini občine, ureditev mestnega jedra, ploščadi, energetska sanacija Weinbergerjeve hiše, energetska sanacija zdravstvenega doma. Naredili bomo in skušali, in prepričan sem, da bomo uspeli v enem letu s pomočjo EU, bili uspešni in izmed redkih občin največ pridobili, urediti tisto, kar bi morda v enem ali več kot enem mandatu. Potem je obnova muzeja v Kisovcu, ki smo prav tako dobili pozitiven sklep. Pred dobrim tednom pa smo uspešno izvedli tehnični pregled centralne čistilne naprave in do 25.12., ko je zadnji rok, da priključimo 60%
stanovalk oziroma enot na to čistilno napravo. Vzporedno gradimo pa tudi infrastrukturo pešpoti, potem kolesarskih stez, skratka delamo nekaj več kot v ostalih občinah. Je težko, ampak prepričan sem, da nam bo uspelo. Kako ste zadovoljni s sestavo delovnih teles? Jaz sem zadovoljen, seveda nisem zadovoljen, da je Nova Slovenija izstopila iz vseh odborov, kar pomeni, da ne bo pretok informacij in razreševanje problemov v posameznih odborih, kar je bila velika prednost, na način pa to pomeni daljše seje na občinskih sejah sveta, vendar pa na koncu se vsak sam odloča pred volivkami in volivci, pred vsemi ostalimi strankami. 100% podpora na kviz je bila in obžalujem, da ne bo tisto, kar je Nova Slovenija obljubljala, nova delovna mesta, boljše Zagorje uresničila v odborih, ampak dobre predloge bomo pa vsekakor sprejemali na občinskem svetu in tudi kot individualno, ko bom sklical predsednike, upam, da se bo tudi predsednik odreagoval, predloge sprejemal. Seveda pa pustimo čas v čas, še vedno se lahko spremeni in vrata Nove Slovenije so vsak dan odprta. Glede sestave delovnih teles občinskega sveta je svetnikom poročal predsednik Komisije za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja Mitja Adamlje. O samem usklajevanju je povedal. Potrebno je bilo uskladiti 80 mest v delovnih telesih, kar smo usklajevali približno 4 ure, ampak na koncu smo prišli ven z dogovorom, ki ga je sprejela večina strank, se pravi 6 od 7, tako da je v bistvu danes en zelo lep in zelo pomemben dan za nas vse, zaradi tega, ker lahko že občina Zagorje prične z delom. Tako da odbori so usklajeni glede na volilni rezultat ter seveda glede na kompetentnost ljudi, ki sedijo v teh delovnih telesih, in jaz mislim, da imamo dober in super predlog. Zakaj pa je prišlo do preklica kandidatur strani stranke NSI? Stranka Nova Slovenija je predlagala 6 imen. Njim glede na volilni rezultat pripadajo 4 mesta in če pogledamo, je komisija predlagala 3 njihova imena, 4. mesto pa je žal vsaka stranka mogla narediti kompromis in je v nekem drugem odboru. Tako da je Nova Slovenija dobila 4 mesta, točno 3 mesta, katera so jih sami želeli, pri enem pa je bilo potrebno narediti kompromis, žal pa gospod Štendler tega ni želel in se je odločil, da ne bo sodeloval v odborih, kar me malo preseneča, zaradi tega, ker so prav vse stranke naredile kompromis. Naprimer, največja stranka Zagorje gre naprej, ji pripada 44 mest, ima jih pa 38. Se pravi, največja stranka je izgubila 6 mest, gospod Štendler pa žal z enim mestom ni bil zadovoljen, 3 mesta pa, kot sem že dejal, od 4, ki jim pripadajo, so bila tista, katera je sam želel. Do naslednje seje bodo znana imena še za nezapolnjena mesta? Tako je. Meni je sicer resnično žal, ker gospod Štendler ne bo sodeloval, ker mislim, da ima dobre ideje, da je kompetenten, ampak žal bomo mogli zapolniti z drugimi 3 osebami. Primož Štendler je v izjavi za javnost zapisal, navajamo: Izjavljam, da z današnjim dnem preklicujem kandidaturo za posamezne komisije ali odbore, v katere sem bil predlagan na seji Komisije za volitve in imenovanja. Zato, ker se je posamezno imenovanje mene kot svetnika NSI-ja izvajalo po sistemu tam, kjer je prostor, torej, kot da imajo določene stranke in pa posamezniki v občini absolutno pravico odločanja brez posvetovanja s posameznikom, ki se ga odločitev tiče. Ker to spominja na absolutistično ureditev in ne na demokracijo, katera v Sloveniji obeležuje 24 let, pri tovrstnih imenovanjih, odločanjih in igrah nimam namena sodelovati. Konec navedka. Bomo pa seveda širše o delovanju občinskega sveta govorili tudi v naših oddajah. Naš prvi gost po volitvah je bil direktor občinske uprave Rudi Medved. V decembru bomo gostili župana Matjaža Švagana in tudi 2 občinska svetnika. O proračunu občine je spregovorila vodja oddelka za javne finance Jelena Mlakar. O težavah pri pripravi prvega predloga je povedala.
Pri pripravi proračuna za leto 2015 je bilo kar nekaj težav. Glavna težava v letošnjem letu oziroma pri pripravi proračuna je bila fiskalna omejitev, in sicer na nivoju države in na nivoju lokalne skupnosti. Skratka, viri, prihodki so bistveno nižji, kot so bili predhodna leta. Precejšnjo težavo nam je povzročalo tudi neznanke v zvezi z rebalansom državnega proračuna, kajti ta trenutek ne vemo točno, kolikšna bo dohodnina oziroma povprečnina, kakšna bo masa plač. Poleg tega pa tudi so nam težave povzročale neodzivnosti posameznih ministrstv pri pripravi sofinancerskih pogodb. Skratka, težav, neznank je bilo precej. Tudi ta teden predlagani intervencijski zakon nam nalaga nove omejitve oziroma nove neznanke. Za vse to pa upam, da bomo v času priprave drugega predloga proračuna te informacije pridobili in jih lahko uspešno vključili v drugi predlog, predvsem pa uspešno prilagodili odhodke s razpoložljivim prihodkom. Kaj pomeni to za zadolževanje občine? Ja, to neposrednega vpliva na zadolževanje občine nima. Naša zadolženost je vezana izključno na eno investicijo, in sicer mi z prihodki, ki jih imamo ta trenutek v proračunu, ne moremo zagotoviti dovoljšnega lastnega obsega sredstev za financiranje oziroma izvedbo projekta revitalizacije mestnega trga. Tako da same te neznanke, kot sem rekla, na zadolževanje nimajo vpliva. Zadolževanje kot tako je v zakonskih okvirih in ga bomo natančneje, precizneje, kar se tiče višine, definirali še v drugem predlogu proračuna. Posnetek seje bomo predvajali v ponedeljek. V četrtek, 13. novembra, je v Hrastniku potekala druga redna seja občinskega sveta. Prisotnih je bilo 19 svetnikov. Osrednji temi seje sta bili potrditev mandata člana občinskega sveta Gregorju Eberlu, ki je na svetniškem mestu nadomestil Mirana Jeriča, ter imenovanje delovnih teles občinskega sveta občine Hrastnik. Predloge so stranke in liste podale in usklajevale na za to namenjenem sestanku. Predsednik Komisije za mandatna vprašanja, volitve, imenovanja in administrativne zadeve Darko Planinc je predlagal spremembo poslovnika, da bi lahko od 7 mest 4 zasedli ostali občani, 3 pa svetniki. Franjo Krsnik je namreč povedal, da je želel svoje mesto v Komisiji za odlikovanje in priznanje prepustiti osebi, ki je po njegovem mnenju strokovno bolj usposobljena kot on sam. Zamenjavo so želeli narediti tudi pri stranki Mira Cerarja. Po 30. členu zakona o lokalni samoupravi pa lahko občinski svet največ polovico delovnega telesa zapolni z občani, mora pa ga voditi občinski svetnik, na kar je opozoril Marko Funkel. Gregor Pajič je povedal, da ni dobil vabila na usklajevanje in da je bil takrat v tujini. Če bi o tem vedel, bi na sestanek poslal koga drugega svoje liste. Na ta način je bila po njegovem mnenju lista Gregorja Pajiča oškodovana, saj tudi niso vedeli, koliko članov lahko predlagajo. Župan je odvrnil, da so mu večkrat telefonirali, a ga niso uspeli priklicati. To je potrdila tudi Maša Kovač iz stranke SMC. Sledilo je glasovanje, na katerem so bili vsi predlagani sestavi potrjeni. O njih je župan povedal. Na današnjem nadaljevanju konstitutivne seje smo najprej potrdili manjkajoči mandat, tako da je zdaj občinski svet 100% popolnen. To se pravi, da imamo potrjenih 20 mandatov oziroma mandatov in seveda izvolili smo tudi vse odbore oziroma potrdili sestav odborov in komisij občinskega sveta. Jaz sem v pripravah tako na konstitutivno sejo kot tudi na to prvoredno sejo poskušal z vsemi strankami oziroma listami, ki so zastopane v občinskem svetu, uskladiti te predloge. Mi smo jim dali možnost, da so vsi predlagali svoje kandidate oziroma kandidatke za posamezne odbore oziroma komisije. Potem smo poskušali na usklajevalnem sestanku tudi to uskladiti. Upoštevali smo tako rezultat na volitvah, kot seveda število mandatov v občinskem svetu in jaz mislim, da je sestava komisij takšna, da bo zagotavljala dobro delo ne samo odborov in komisij, ampak tudi delo občinskega sveta, ker komisije oziroma odbori predhodno obravnavajo vsa gradiva, v katerih odločajo potem člani oziroma članice občinskega sveta. Je že kaj znano, kdo bo zasedel mesto podžupana, če ga bo?
Ja, tudi v prihodnje bomo imeli, jaz mislim, da največ 2 podžupana, eden od teh 2 podžupanov bo Vinko Žagar. Za drugega, če ga bomo seveda imeli, se bomo poskušali uskladiti. Jaz bom poskušal za strankami oziroma z listami, ki so zastopane v občinskem svetu, tiste, ki smo si seveda programsko tudi sorodne, uskladiti širšo programsko koalicijo in takrat bo seveda tudi pogovor oziroma dogovor o tem, kdo naj bi bil drugi podžupan, če se bomo seveda o tem uskladili. Eden od teh podžupanov, ki pa bo na moj predlog seveda pričel z delom čim prej, bo pa Vinko Žagar. Bo svojo funkcijo upravljal poklicno? Ne, tudi če bomo imeli enega ali 2 podžupana, bosta oba svojo funkcijo upravljala neprofesionalno oziroma nepoklicno, tako je bilo tudi v prejšnjih mandatih. Mislim, da je to v redu in se je tudi pokazalo pri delu, da poklicni župan in neprofesionalni oziroma nepoklicni podžupan lahko dobro vodijo lokalno skupnost in to so volivci na nek način tudi na zadnjih volitvah potrdili. Z rezultatom so v bistvu nagradili delo, ki smo ga opravili v prejšnjih mandatih. Seveda je pa to tudi velika odgovornost tako za mene, tistega podžupana in vseh v občinskem svetu, da bomo s svojim delom dokazali, da smo vredni tega njihovega zaupanja. Po reklamah vas vabimo k ogledu intervjuja z nekdanjo evropsko poslanko, doktorico Romano Jordan. Če želite prejemati tedenski spored naše televizije ETV, nam to sporočite na naš elektronski naslov etv@elektroprom.si. Lep večer še naprej in nasvidenje.